Društvo apotirancov je bilo ustanovljeno z namenom, da bomo združili se skupaj in močno nastopili proti naši državi, ki mačehovsko deluje proti novim protezam, proti izboljšavam. Plačajo nam osnovo, ne plačajo nad standarda, ne plačajo potni stroško, ko hodimo na proteze. Imamo neenake invalidnine in zato se bomo borili, da bo skroz vse kot v demokratični državi. Zaenkrat nas je sicer malo, 2 leti delujemo, ali nas je že 85. Želimo, da se priključijo vsi amputiranci, ni važno, ali mu samo pavc fali, ali noga, ali obe noge, ali prsa pri ženskah, ali vsi, ki imajo težave pri hoji in rabijo ortopedsko opremo. Namen današnjega srečanja pa je, da se bomo družili, da se bomo spoznali med sabo, da bomo izmenjali svoje težave, da bomo naredili plan za naprej, kako bomo skupaj delovali. Ne poznamo sovraštva, poznamo samo prijateljstvo, ker kdor ima sovražnike, nima prijateljev, mi imamo pa samo prijatelje. Danes je naš dan in upam, da bo to tradicionalno vsako leto. Klicali so nas iz cele Slovenije in nas pozdravljajo v našem pionirskem delu. Zaenkrat vsem, ki so prišli na Gorjance, najlepša hvala in še veliko druženja v naši družbi. Jaz sem Lobe Jože. Invalid sem postal 59. leta, 1959. leta. Nasreča pri delu. Amputirali si mi nogo levo nad kolenom. Bil sem star 19 let, sem zgubil nogo. Se borimo za pravice, kakšne da bi dosegli, zato smo se ustanovili društvo amputirancov, ne? Da bi kaj imeli kakšne stvari bolj ugodne, ne? Država bi mogla to nam pomagati, ne, če bi, da bi imeli kakšne boljše po ugodnosti. Začeli smo, ne, zdaj imamo pa navaljvalc, da imamo kaj dosegli. Pa danes ne imamo lepo, vse društvo in vse drugi ljudje, ki pridejo na ta piknik. Društvo amputirancov Dolenjske in Bele krajine je sicer mlado društvo, šele eno leto svojega obstoja ima za sabo, pa vendar smo že kar nekaj aktivnosti zaznali, zato se je tudi občina vključila v podporo v tistih okvirih, kot so na voljo za nova društva. Verjam pa, da bomo v prihodnjih letih to podporo tudi še okrepili. Seveda gre za društvo, ki zelo interesno združuje člane, ki se borijo za svoje pravice iz naslova zdravstvenega zavarovanja, to pomeni neko kvaliteto življenja v tehničnem smislu. Ta družabni del, ki ga pa razvija in to seveda zelo uspešno, pa pomeni tudi kvaliteto življenja v smislu vključevanja v družbo, kar se mi zdi zelo pomembno. Želimo društvo, da bo tako uspešno, kot je začelo z delovanjem tudi v prihodnjih letih v korist svojih članov delalo in s tem tudi dvigovalo kvaliteto življenja na področju Dolenjske in Bele krajine. Mal čez Izaro, mal čez Mojnico, čer je dragi dob, z mojo zibelko, čer so me zibali. Spoštovane dame, spoštovani gospodje, dobrodošli v zavetrju gozdov pod Trdinovim vrhom naših prelepih Gorjancev. Tako kot je že Janez Trdina v svojih bajkah in povestih o Gorjancih opeval lepote in skrivnosti te gore, tako lahko mi to danes doživimo in začutimo. Danes sicer malo bolj sveže jutro, ampak verjamem, da to nam vsem paše. Dobrodošli še enkrat na prvem srečanju Društva amputirancev Dolenjske in Bele krajine. Med nami so danes tudi gostje,
ki jih lepo pozdravljam, to je župan mestne občine Novo mesto, gospod Gregor Macedoni. Novomeški škof Andrej Glavan, podpredsednik društva paraklejkov Dolenjske, Bele krajine in Posavja, gospod Mirko Sintič, predsednik društva invalidov Ribnica, gospod Marjan Zajc, na poti pa so še društvo invalidov iz Grosuplja, predstavniki oziroma društvo invalidov Generalski stol iz Hrvaške, iz društva invalidov Trebinje iz Bosne pa se opravičujejo in vas vse skupaj prav lepo pozdravljajo in obljubljajo, da ob naslednji priložnosti se pa srečamo. Udeležencem našega shoda, to je prvi shod društva amputirancev v takem številu in računamo, da bo to nadaljevali. Društvo je bilo ustanovljeno z namenom dobrobiti slehernega člana društva. Življenje invalidov je lahko kakovostno in polno, še posebno, če se družimo, izmenjujemo izkušnje in se skupaj borimo za kakovostno, brezplačno zdravstveno oskrbo, proteze in pripomočke, zaradi katerih je naš vsakdan lažji. Želimo si, da bi bili vsi invalidi v državi enakopravni glede višine invalidnine in glede kakovosti ortopedskih pripomočkov. Spoštovani gospod škof monsignor Glavan, spoštovani gostje, predvsem tudi tisti, ki ste prišli iz drugih okolij, ker je prav, da se verjetno podpirate v tem vaših skupnih prizadevanjih. Mislim, da je današnje srečanje tukaj v tem prelepem okolju Gorjancev, kjer se nekoliko prej zazna spremembe vremena v protijesenskem času, kar verjetno vsi skupaj malo občutimo, da seveda se tudi družite, da je osnovni namen vaša skupna borba za pravice pri uveljavljanju vašega zavarovanja, pri dostopu do opreme, ki vam v tehničnem smislu vsakodnevno lajša vaše težave, vaše izzive, pa vendar je kvaliteta življenja verjetno zelo povezana z vašim vključevanjem v družbo, zatem, da se lahko enakopravno udeležujete čim več stvari, da seveda lahko se tudi med seboj družite in s tem izpolnjujete svoje življenje. Samo lep pozdrav vsem, kot vidim od blizu in daleč, celo iz Hrvaške. Prav je, da ste prišli v tako lepem idealnem vremenu, ne prehladnem, ne prevročem, in da si dajete korajžo, spodbujate drugega na tej poti v življenju, ki gotovo invalidnost nikoli ni lahka. Vedno spremljajo takšne in drugačne tegobe in vemo, da moramo vsi imeti posluh za vse, ki imajo, kot rečemo, malo nekoliko ovirano življenje, čeprav po kvaliteti nič manj lepo. Lepo zdrav, dobro počutje in dober golaž vam želim. Inače sam i predsjednik Sportskog saveza invalida Karlovačke županije, znači cijele naše županije, grada Karlovca, cijele okolice i član sam upravnog odbora Hrvatskog paralimpijskog odbora. Evo, mi surađujemo sa našim kolegama iz Republike Slovenije, sa Kranjom dosta surađujemo, sa gospodinom Emilom koji je isto u paralimpijskom odboru Republike Slovenije i tako, imamo već dugi niz godina dobar odnos. Evo, sada mi je drago da smo došli kod vas u lijepo ovo mjesto, Novo mjesto na paralimpijskom.
olimpijske igre, sportske igre, invalida i to, pa smo jedno 20 majica odvojili, pa ćete vi podijeliti svojim aktivnim članovima i mi vas se još jedan put zahvaljujemo i očekujemo vas u našoj lijepoj općini u generalskom stolu, toplice Lješće, da se vaši članovi tamo odmore, okupaju i još jedan put vam hvala lijepa na vašem pozivu. Zdravo, prihajamo iz Grosuplje, ker skupina nas je 20-ih, tako da smo prišli vas pozdraviti in smo zelo veseli, da je Lojz tako, zakaj tako močan, da vas nas je tele gor tako visok pripelo. In ko smo šli gor, smo rekli, se ne bo konca, smo že na Hrvaškem, smo tukaj. Hvala vam za povabilo vsem in lep pozdrav vsem, sploh pa Lojzu, da zna tako dobro in lepo speljati. Tudi veliko kraju smo kot Grosuplje videli z njim, ker je vedno, vedno nas peljal na nove poti. Hvala vam vsem skupaj. En lepo zdrav vsem skupaj, posebno tam šele gostom in kot vsem udeležencem. Jaz sem vesel, da nas je Lojz povabo, ker da smo zmeraj tle dobrodošli. Z Lojzom se poznava že zelo dobro, recimo seveda predsednika 10 let, recimo nosim še, on ima ne bil. In zmeraj mu želijo, da bo ustanovo, recimo to. Ker je rekel, to je neka specifika za amputirancev. Vse smo društvo, vse ste vi društvo invalido, to je veliko široko društvo, od to pa zahteva prav nekaj druzga, prav nekaj specifično. In ne, to je že ne par let govor, pa bom ustanovo in zdaj me prav še in še kar me častitam, da je to želo izpolnil vse svoje in da je ustanovo tole društvo amputirancev Dolenjske in Bele krajine. Zdaj smo častitam. Dobar dan, ja sam Ivan Pađen, vlasnik Toplice Lešće. Vodim taj objekat, odmorište, u kojem već više puta vaši invalidi borave, a zahvaljujući gospodinu Golubu, koji je organizirao i montirao jedno dizalo za spuštanje invalidov u bazene. Pozivam vas da se dođete odmoriti, preko njega organiziramo i skupne posjete, preko vaše udruge, pa želim svima ovaj boravak ovdje ugodnim. Hvala lijepa. Mirno, svobodno, ljubav, po planina najcveto, a bi umirala, ajskem vrtu sajena, srgati se pa ne da. Ja, ich kontra.